Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, oddaji, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. Danes vas vabimo k ogledu reportaže z dveh državnih prvenstv. V standardnih plesih se je odvijalo državno prvenstvo v Račah pod taktirko Natalije Banović in njenega plesnega centra Samba. V Ljubljani pa v Letinu pod taktirko Blaža Poceta in plesnega kluba Fenix. Zaploskajte novim državnim prvakom. Razlog za skupno reportažo z obeh državnih prvenstv je seveda ta, da sta se zgodila skoraj eden za drugim. Naša oddaja pa je 14-dnevna. Za standard smo bili navajeni, da se odvije januarja ali vsaj na začetku februarja, za leti nekje v marcu. Tokrat se je Plesna zveza Slovenije odločila za 4. marec in 1. april. O marčevski tekmi v standardnih plesih sem zapisala precej kritičen zapis na spletnem portalu paradaplesa.si, se organizatorka Natalija Banović iz društva Plesni center Samba res ni bila kos organizacijski nalogi državnega prvenstva v telovadnici osnovne šole v Račah, ki se je začela ob 13. uri. Od neobveščanja javnosti, od dogodku do zamujanja samega tekmovanja do tehničnih zapletov pri glasbi. Delno se je z mojim mnenjem strinjal tudi plesni trener in sodnik Fredi Novak. Moti me samo to, da je sredi dneva državno prvenstvo zdaj bilo, ne? Tudi na internetu in nikjer se ni dalo najti, niti kdaj se začne, nič se ni dalo najti. Ne? In je škoda v bistvu, ne? Je škoda. V redu je, da je bilo v Račah, to je blizu Maribora, kdor, ne? Ne rabi biti Maribor v dvorani Tabor, ker je predrago, to je logično. Ne? Ampak bi pa morala biti vsa prvenstva organizirana, če ne že v večjih mestih, pa vsaj blizu večjih mest, kot da bi bila, da lahko ljudje pridejo gledati. Grenak priokus standarda je popravil Blaž Pocajt, ki je z ekipo plesnega kluba Fenix pripravil krasno izvedbo državnega prvenstva v latinskoameriških plesih v Austria Trend hotelu v Ljubljani. Vemo tudi, da po COVID-u je veliko v bistvu stvari razpadlo, veliko stroško se je dvignalo, tako da je tale organizacija tudi v bistvu za nas kar en velik zalogaj, še posebej, ker grejo vsi stroški tudi gor. Ampak lahko rečem, da sem zelo ponosen, da imamo lahko v takem ambientu in da lahko imamo na nivoju, kar si v bistvu ta športni ples zares zasluži. Brez dvoma si plesalci in plesalke zaslužijo posebno pozornost in državna prvenstva so kulminacija njihovega trdega dela. Še posebej pred prvim prvenstvom so zanimiva njihova razmišljanja, preden stopijo na parket. Delati moraš celo leto za taka tekmovanja večja, ker to se zadnji mesec ne da več spreminjati kaj dosti. Zadnji mesec v bistvu čim več preplesovanja, drugače pa redni treningi. Če ne pokažeš, zakaj si treniral, treniraš zato, da pol pokažeš svoje znanje, svoje veščine, kaj v bistvu, kako evolviraš kot oseba, kot plesalec, v bistvu kažeš dinamiko med sabo in med svojo plesavko in v bistvu, kako sta se skupaj razvijala. Se mi dva osredotočiva na najno plesanje, da mi dva uživamo, ko plešemo in to je vse. A vseeno, postati državni prvak, kaj to tebi pomeni, kaj vama pomeni? To nama sigurno veliko pomeni, da zastopamo Slovenijo, da se udeležimo tekem z domačim občinstvom, to meni zelo dosti pomeni, sploh ker pride vsi moji navijači, tako da zelo uživam na teh tekmah res. Ja, res te poredko vidimo na domačem parketu, postaja že čista Italijanka, ne? Ja, res, ja, ker tam živim, ampak vedno, ko pridem v Slovenijo, mi je res lepo in uživam tu. Na državnem prvenstvu standardnih plesih je nastopilo 35 plesnih parov in 15 solistov, v Letinu pa 45 parov in 19 solistov. Organizator je upošteval nasvet plesnega trenerja in sodnika Fredija Novaka ter kategorijo solistov ločil od uradnega državnega prvenstva ostalih parov. Tako so v Letinu že plesali posebej in sicer v popoldanskih urah. Edini moški predstavnik Mars Kresman je zmagal v kategoriji starejših mladincev v obeh disciplinah. Prvakinji sta postali že uveljavljena Kalista Vidmar, ki je v članski kategoriji v Letinu plesala sama, prav tako Tajra Sijarič med mlajšimi pionirji kot edina predstavnica. Med pionirji je zmagala gotovo najbolj nasmejana plesavka latinskega prvenstva Ula Horvat Bavcon med mlajšimi mladinci Sanja Šulc in med mladinci Monika Rant. Nižji plesalec je nehal in pol sem je skoraj obupala, ampak sem prišla nazaj. Vse je za pokal,
da lahko rečem, da sem državna prvakinja, pa če se če prije plesalec, bomo videli. Ok, ampak verjetno pokal ni inspiracija za treninge in tako naprej. Zakaj treniraš, zakaj plešeš solo? Zato, ker mi je všeč, pa da se lahko namažem, pa oblekco nosim, da se lahko jaz počutam, kada spadam sem, ko sem včasih. Ta kategorija se na svetovni ravni vse bolj uveljavlja in menda bo letos organizirano celo svetovno prvenstvo. Pomislek ob tem je imel tudi plesni trener in sodnik v Letinu Miran Pritekelj, ki mu je sicer izjavo za našo kamero preprečil Marko Vodnik, predsednik sekcije za standard in Letin, ker menda sodniki ne smejo dajati izjav za medije po tekmi. A Miran je za moj portal vseeno zapisal nekaj modrih misli na to temo solistov. Vsekakor podpira to vrstno aktivnost, a se kljub temu sprašujem, v katero smer gre svet. Solo plesna vadba je vedno bolj popularna, ples v paru pa nazaduje po vsej Evropi. Postajamo družba individualistov. V širšem družbenem kontekstu to ni dobro za nikogar. Resnične besede, ki nam seveda dajejo misliti. Poglejmo še sodniški ekipi obeh prvenstev. V Račah so krojili usode plesalcev. Šana Vodnik, Marko Tumpej, Drago Šulek, Špela Kralj, Dejan Kolenc, Niko Basarič, Brane Križnar in seveda Natalija Banovič. V Ljubljani se je ekipa zamenjala in ob plesišču so stali. Poleg že omenjenega Marka Vodnika in Mirana Priteklja še Alenka Bohak, Matej Krajcer, Brane Križnar, Valerija Banvi, Barbara Nagode Ambrož in Meta Zagorc. Če je bilo pred standardom že govora o prirejenih članskih rezultatih, pa je Letin minil brez natolcevanj in ugiban. In kakšni so bili torej razpleti in komu smo ploskali na najvišjih stopničkah? V kategoriji mlajših pionirjev sta kot edina v standardu plesala Teodor Nikšič in Melanija Matalun iz plesnega kluba Fenix. Zmagala sta tudi v Letino v konkurenci treh parov. Meni je bilo še kar dobro, no. Še ja. Super, dobro, kako? Dobro. No. Sta izpeljala vse plese tako, kot sta si zamislila? Ja. Ja. Se strinjamo? Ja. Ampak je bil kakšen ples mogoče malo boljši, malo manj boljši? Mogoče je bil jive še najboljši. Pionirskih parov je bilo v standardu in Letinu enako, štirje. In zmagala sta v obeh kategorijah Alex Belaj in Rubi Pocet iz Feniksa. Letin je bila njuna deseta zmaga na državnih prvenstvih. Tudi dvorana je bila ful lepa, pa vse. Sta izpeljala nastop tako, kot sta si zamislila? Ja, jaz bi rekel, da ja. Kaj so pa rekli trenerji? Da ja, da so ga lepo izpeljala in da je šlo vse v redu. Če primerjamo nastop na standardu pa Letino, se vama zdi, da sta bila enakovredna, da sta bila mogoče danes boljša, kako? Jaz ne moram glih tako oceniti, ampak meni se zdi, da sva bila v Letinu malo boljša. Meni se zdi tudi enako, sam. Ja, enako. Ker Letin raje plešeta. Ja, mečkan. V kategoriji mlajših mladincev je v standardu plesalo 8 parov, v Letinu 9 in tako so pari plesali celo polfinale. Zmaga obeh stilih šla ponovno v roke plesnega kluba Fenix in paru Oskar Priložnik in Milana Poljakova. Nenavaden mi je, ker je tako bolj zaprto. Ja. Ni ti bila dvorana, pogodo ja. Všeč? Ja, drugače je v redu. V redu je bila, sem ja, malo premajhna. Kaj so rekli trenerji, so že kaj povedali? Ja, rekli, da smo bili ful dobri. Danes si izbrala imidž nekoliko drugačen, da imaš tale nek mini turban oziroma trak v laseh. Zakaj? Ne vem, sam mi je bil všeč. Tudi dizajn ukrajinskega kostumografa oziroma... Pač ja, sem veliko tako oblečejo punce, pa pač sem tudi hotla tako imeti. 7 parov v mladinski kategoriji, tako v Letinu kot v standardu, a različen razplet na vrhu. Kalojan Nikov si je Stajo Belaj iz plesnega kluba Fenix priplesal naslov v standardnih plesih. V bistvu smo veliko trenirali, pa ne vem, dobro smo se počutili pač pre tekmo. Ne, v bistvu ideja je bila sem, da napredujemo iz tekme na tekmo, ne pa za rezultate. In zdaj, ko je vendarle sta državna prvaka, kaj razmišljata? Ja, v bistvu sem, da treniramo naprej in da pač čim bolj napredujemo in to je to.
Druga v standardu Denis Nal in Julija Markovič Halik iz Bolera pa sta slavila v letinu. Bistvo je, da sva dejansko ful se trudila zdaj zadnje. Mislim, skozi se trudila, ampak pač garala sva, no, in upava, da se je zaradi tega tudi to zgodilo. No. Z idejo, da bova zrušila parket. To si zgodilo, a ne, Julija? Ja. Ja, če to tako poimenujemo, ja. Osem starejših mladincev v standardnih plesih in 10 v letinu, ki so tako imeli polfinale, je bil paša za oči. Zmago sta si v standardu kljub ne čisto fit počutil priplesala Nik Franci Visnovič in Tanisa Potočnik Martič iz Salsera, ki si je nadela obleko, ki so bile pravzaprav hlače. Tekmo v letinu pa sta končala na 4. mestu. Imela sem malo virozo pred tekmo, ampak sem zdržala in odplesala tako znam. Kolikšno je bila potrebna koncentracija? Pa jaz sem se skoncentrirala na standard in pač se potrudila po najboljših močeh. Sta dovolj trenirala, sta veliko trenirala? Sma, predvsem zadnji teden, čeprav sma bila veliko bolana, tako kot jaz, kot ona, ampak sma zadnji teden dala vse od sebe, da nadoknadima. V latinsko-ameriških plesih sta tako slavila Denis Kuljakovski in Tara Por iz Diamanta. Plesna zveza, ki je nastala komaj 3 tedne pred državnim prvenstvom v letinu. Slabe 3 tedne, ampak sva rekla, da greva se pokazati, trenirala sva veliko, tako da ja, se je splačal. Kaj je botrovala odločitvi, da si malo prenehala, pa potem spet zdaj začela? V bistvu sem iskala in zdaj sem najdla do dobrega plesavca in sem tudi zadovoljna in zdaj pa na polno. Plesna zveza Slovenije na državnem prvenstvu v standardu uvedla tudi novost in sicer državno prvenstvo v kategoriji pod 21 let, ki se je odplesalo tudi v latinsko-ameriških plesih. V Račah je plesalo 7 parov, v Ljubljani 5. V obeh kategorijah sta slavila Stefan Chiari in Neža Colja, ki tekmujeta tudi v članski kategoriji in sta zasedla 3. mesto tako v letinu kot v standardu. Sta pa v Italiji za meje ustanovila lasten plesni prostor oziroma šolo. Itak midva se z vsake tekme pripravljava maksimalno, če ste v leti itak pripravljava skozi, tako da mislim, da danes so res pokazala, tiska sva se recimo pripravljala za le vsta čas, ampak itak vsake cel da kaj popraviti, itak pri članih vedno lahko še boljš, ampak sva pa itak zadovoljna s tem, kar so dosegla. Nekako sta tudi ustvarila oziroma ustanovila svojo lastno plesno šolo, sta objavila na družbenem omrežju. Kaj to pomeni? Ja, definitivno so to neke nove izkušnje, ampak sva v bistvu se tudi mi sama odločila, da mava zdaj predvsem ta prioriteto na najni karieri, tako da plesna šola je zazraven oziroma, da tudi tem ta malim plesavcem dajava svoje znanje, ampak potem po najni karieri se bo pa itak definitivno tudi bolj posvetila plesni šoli, ampak tako, kot sem rekla, zdaj najprej najna kariera. Članov je bilo v standardu 7 in lanska državna prvaka Ana Ekart in Vincenzo Schianese iz Salsera sta pristala na 2. mestu. Veliko se je namreč pred tekmo govorilo o že vnaprej določenem rezultatu, a dokazov za to seveda ni. Je pa res, da ju na tekmi v aprilu v letinu ni bilo na parketu. Dvojno zmago sta tako slavila Akim Pekunov in Maša Kastelic iz Feniksa. Ampak danes je bilo en zmed najboljših državnih prvenstv, ki smo se res plesali z dušo in jaz začutil prvič, da smo se z Mašo tako ujela in smo se odplesali. Res pač moj najboljši nastop na državnih prvenstvah ever. In to je za me je ful pomembno in hvala Maša tebi za ples in hvala seveda vsem našim trenerjem, Vedranu, Blažu, plesnemu centru Feniksu. Hvala, res je bilo fenomenalno. Najbrž pa tudi je izjava, Maša. Vse povedal. Najbrž tudi zato, ker smo imeli prvič polfinale. Jaz se ne spomnim, kdaj je bilo v članih na zadnje polfinale. Svoje zapiske pogleda. Točno to, tako da sem zelo hvaležna, da so vsi plesalci prišli, da so se udeležili državnega prvenstva in s tem še bolj naredili to vzdušje prave tekme. Ja.
Seveda so na parket obeh državcev plesali tudi seniorji. Zakonca Igor in Mojca Razinger iz Feniksa sta bila druga, tako v standardu kot v letinu, zakonca Hermine in Borut Pinter iz društva Kazina pa sta polna energije zasedla prvo mesto v standardu. Odplesati najboljš, kar se da. Dati vse od sebe, s čim manj napakami, s čim več lepega plesa, da uživamo. Enostavno, da uživamo. Se je to tudi zgodilo danes? Ja, tudi se je kaj zgodilo, ja. Kaj bi bilo boljše, ampak se trudimo. Drugič bomo še boljši, upam. V letinu sta na vrh priplesala zakonca Marko in Natja Orehek iz Feniksa v elegantni črni obleki. Štemo, a ne? Katero je tole zdaj le osvojeno? Jo? Osvojeno v 13.11. Mislim, ja. In kako je bilo na parketu? Super, kolikor zmeram. Ja, okay. Dober parket. Dobro, dobro. Ja. Nova obleka? Ja. Nova. Čigava? Saše Pust. Tvoja ideja, skupna ideja? Skupna, ja. Kaj je črna barva? Nisem še imela črne. Ja. Vsak let druga, ne? Že nekaj časa ne gre brez plesalcev paraplesa, ki tudi v tujini osvajajo odlična mesta. V standardu sta plesala dva para, in sicer Roman Maček in Martina Smodeš, ki sta iz plesnega kluba Zebra prestopila k Mišici Goju v Urško Ajdovščina in zasedla drugo mesto. Tekme v Ljubljani pa se zaradi planiranega dopusta nista udeležila. Slavila sta Klemen Dremelj in Lara Nedeljković iz Zebre, ki sta zmagala v svoji kategoriji tudi v letinu. A za para dvojec je bila to verjetna njuno zadnja skupna tekma. Super je bilo, tudi pozitivno vzdušje, fino je bilo plesati. Ste speljala tako, kot ste si zamislila? Ja. Kakšen feler, napakica? O tem raj ne bi. Okay. Lara? To vedno mora biti. Kam zdaj le naprej, recimo od aprila dalje oziroma od maja? V bistvu ne vemo. Ker se trenutno moje zdravje mi ne dopušča, da bi nadaljeval. Tako da zaenkrat dajeva na pauzo. Tako da Lara sicer samostojno nadaljuje v singlu. Upam, da uspešno. Stovi bom vseeno ob strani, z nasveti, s kako pomočjo. Tako da, kar se pa najinega partnerstva tiče, bo pa res trenutno na pauzi. Se pravi, ni nujno, da vas vidimo, da vaju vidimo na državnem v kombinaciji? Ne. Okay. V kombinaciji sicer bom kot solo. Ja. Če se zgodi to, da Klemen pač ne bo več mogel biti tvoj partner, kaj boš storila? Jaz bom vse nadaljevala v solo. Ne vem še sicer koliko časa, nekaj časa verjetno še. Tako da v bistvu bom vlagala vse v svoj solo. In kaj reči za konec reportaže z obeh državnih prvenstev? Plesna trenerka in sodnica Tjaša Vulič razmišlja optimistično. Moram reči, da sem se imela super, da sem uživala v gledanju parov, da sem se imela fantastično in mi je bilo prav všeč, da sem bila v vlogi gledalke in ne sodnice. Mislim, da je tale projekt pilotkov, ki se je začel dogajati pred parimi leti, da to je nekaj, kar bo sigurno, mislim, da bo trajalo ne 5 let, da se tele pilotki ne sestavijo dovolj, da bojo postali novi tekmovalci. Mislim pa je, da je boljša koncentracija na to, da se res mi, ki imamo plesne šole, ne, da se mi res koncentriramo to, da imamo, da delamo nove parčke, da delamo začetniki, tudi tisti, ki smo mogoče, ne vem, imeli neke uspehe v svoji karieri, da se ukvarjamo začetniki mi, ker je to pomembno in sigurno. Jaz mislim, da 5 let pa smo spet tam, kaj hočemo biti. Lahko pokomentirava še malo plesne obleke, tudi tisti, si imela nekaj oblek na plesišču, a ne? Meni se zdi, da so bile izjemno bogate in lepe. Res je, moram reči, da so bile oblekce tokrat zelo, zelo bleščeče, da se malo vrača tudi ta eleganca, tudi v latinsko-ameriške plese, ne več vse, ne, samo odprto, tudi malček daljša krila, lepe barvne kombinacije, tudi bolj umirjene, tako da to je nekaj, kar je meni blizu in mi je bilo všeč. Kaj pa ta trend na nogah, te trakcije, to je bilo nekako tvoja pogruntavščina? Mislim, ne vem, če moja pogruntavščina, zdaj LT Kultur imamo kar precej teh lelukov, zdaj pa ne vem, po moje se kar malo nalezemo eno druzga, no, in da tele stvari na nogicah pol kar ratajo nek trend in se potem plesavkam je všeč, se potem ne pobere malo eno drugih. Pa verjetno niti ni enostavno biti inventiven.
zdaj le v današnjem času? Ma ni, sej, kot v modi vedno, stvari se vračajo, se obračajo, ne? Enkrat so resice bile že v modi, pa so se potem bile ven, pa so spet nazaj, tako da mislim, težko je, ne? Zdaj neke nove stvari, ampak mislim, da pogled nazaj nikoli ne škodi. Kaj pa cenovno, Tjaša, obleke so precej drage, oziroma bom rekla, to je relativno, ne, drago, dostopno bom rekla, koliko pride na primer dostopna obleka? Zdaj tako, predvsem mi delamo na način, da za vsak proračun naredimo lahko lepo oblekico. Tako da niti ne postavljamo nekih fiksnih cen, da je obleka od neke številke. Mislim, da se z nekim pametnim načrtovanjem materialov, izbire, baro in tako da kar narediti zelo atraktivne obleke, ki ne podrejo proračuna. Predsednik sekcije za let in standard pa odkrito priznava, da je v sekciji kriza. Enostavno nimamo rezultatov. Konec je, da se pravi, nekako rezultati so bili še z Miha je imel še zadnje rezultate, zdaj ponovno se je Akim in Maša imata nekateri rezultate. Jaz upam, da bo končno na svetovno in evropsko prvenstvo, da bodo šli tudi, ne vem, lanskoletni državni prvak, ne vem, kdo bo letošnji, ampak tukaj obstaja neka bom rekel, nek snedl v grlu mojem, da lanskoletni državni prvak ni šel plesati v standardnih plesih na evropsko in svetovno prvenstvo. No, zdaj le si res odkrito povedal, da nekako se vse skupaj ustavilo. Kaj bomo naredili? Kaj boste naredili? No? Ja, mi moramo za začetek, morajo klubi spraviti toliko skupaj, da bomo imeli vsaj kvoto 100 aktivnih tekmovalcev, kamor ne spadajo otroci in kamor ne spadajo seniori. In če te kvote ne bomo dosegli, sploh ne pridemo v zgodbo znotraj financiranja. Dobimo nekaj za podmladek, ampak to govoriva o nekaj tisoč evrih. Ne? Prav časi, ko smo dobivali po glede na rezultate, svetovne rezultate po ne vem, 20, 30, 40 tisoč evrov na leto za potrebe reprezentance, tega ni več. Ne? Eno leto si že predsednik sekcije za SLP. Kaj se je v tem letu spremenilo oziroma kakšno zapuščino si dobil? V bistvu spremenilo se pravzaprav ni veliko. Ne? Spremenili smo malo tekmovalni pravilnik, upeljali neke nove kategorije, kako bi rekel, uredili točkovni sistem v tem smislu, da ne kompliciramo preveč z posameznih tekmovanj, kdo je kje tekmoval, v kateri državi in delovimo tiste rezultate in seštevamo točke, upoštevamo VDSF lestvico in DSE lestvico, tiste točke za naše rating lestvice in potem pravzaprav določamo, kdo gre na svetovno prvenstvo, kdo gre na evropsko in pa jasno trudimo se, da bi dobili čim več organizatorjev. Teh je pa zelo malo. Ne? V tem trenutku se trije klubi bolj aktivno pojavljamo, ki organiziramo tekme, to se pravi DPD Samba, tule, kjer smo tudi danes na prizorišču državnega prvenstva, Feniks in pa Kazina, ki se je pač po toliko letih nekako vrnila v to zgodbo športnega plesa in poskušamo glih tako pomagati. Plesalci se bodo ponovno zbrali na državnem prvenstvu v kombinaciji standardnih in latinskoameriških plesov nekje v začetku junija. Oddaja Parada plesa pa vas čaka že čez 14 dni. Plešite ponovno z nami, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo!